Moje ime je Zender. Ja! To pa je moj mlajši brat Ringo. Živiva v Safirnem mestu. Pred časom je na zemljo padla starodavna moč v obliki diskov. Da bi diske našli, so jim na zemljo sledili mehanski bojevniki, ki so se prelevili v male avtomobile. In ko ti avtomobili ujamejo disk moči, se spremenijo v besne skričarje. Moj skričar je Jayhawk. Je hiter, močan in zvest. Midva sva ekipa, Zender. Boženi! Ringo ima revadaktila. On je pravi šaljivec. Dajmo! To je bila nora! Ujemi! A midva se boriva tudi proti združenim zlim silam, ki poskušajo vso moč dobiti zase. Ame, kjeta! Warning! Želijo zavladati svetu. Vse bo izginilo. Nekega dne bova premagala zlobneže. Nikoli ne bova odnehala. Nekega dne bova postala Screechers Wild prvaka. To je moja zgodba. Zgodba o avtomorfih Screechers Wild.